Da ukinja muzej svoje lastne samostojnosti, pa tega, to je samomorilsko in narod, ki izvoli take ljudi, je samomorilski narod. To je mogoče zelo črno povedano. Upam, da bo prišel pravi čas nekdo, ki bo zavoro potegnil. Moj gost je izjemen interpret Cankarja in Prešerna, karizmatični slovenski pesnik in igralec Tone Kuntner. Intervju. Jutri ob 21. na prvem programu Televizije Slovenija. Poglobljeno in strnjeno analiziramo aktualno politično dogajanje z gosti. Politično spet vsako nedeljo po osrednjem televizijskem dnevniku. Pop ali jazzy? Ne sklepajte kompromisov, ko gre za vaše želje. Uresničite jih z izjemno ugodnim potrošniškim kreditom in kar eno leto brezplačno uporabljajte izbrani bančni paket. Postanite naša stranka in uživajte v prijetnih dilemah življenja. Banka Intesa San Paolo. Hofer znižuje cene. V enem letu celo več kot polovici izdelkov. Ta teden slovensko čajno maslo 20% ceneje. Mleta kava kar 39% ceneje. In kilogram banan kar 40% ceneje. Več kot fair. Hofer. Vas muči kašelj? Acibel, šumeča tableta. Reči gosto sluz in lajša izkašljevanje. Acibel, močnejši od kašlja. Pred uporabo natančno preverite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Vsi Slovenci imamo radi boljš kot sosedi, sploh če za to plačujemo manj. Kot recimo za mobilne pakete Mio, ki so na voljo po res dobri ceni. In z največ vsebinami na zahtevo. A1. Vse, kar si. Seat Ateca. Že od 22.499 evrov. Nega boljšega od malo nežnosti. Narejeni z najnežnejšo čokolado iz alpskega mleka. Piškoti Milka Sensations. Pri kašlju in bronhitisu uporabite Prospan. Prospan reči gosto sluz, širi dihalne poti in tako olajša kašelj. Prospan. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Marlenka. Medena torta iz Marlenke. Tukaj je telefon meseca februarja. Honor Magic 6 Lite 5G, ki smo mu dodali slušalke Choice Earbuds X5 in Honor 90 5G. V paketu največ, s hitrostmi do kar 1 gigabita v sekundi. Izkoristite še možnost zavarovanja zaslona za samo 2,99 evra mesečno. Telemach. Glava me boli. Trebuh me boli. Vročino imam. Ibubil za vso družino. Obvladujte bolečino in vročino z eno potezo. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Zakaj sem izbrala Viledo? Ker mi je všeč pametna izbira. Jaz bom pomila tla. 1-2 spray max. Pripravi ga in razprši. Čiščenje še nikoli ni bilo lažje. Poskusite, videli boste. 1-2 spray max iz Vilede. Dobro se počutim doma. Preizkusite Vileda Ultra Fresh. Antibakterijske krpe in gobice. Nariši svoj domišljijski pokal in poleti v planico. Iz najboljše risbe bomo ustvarili pravi pokal, ti pa ga boš podelil zmagovalcu Planice 7. Sodeluj na tečaju in risbo oddaj do 25. februarja. Zavarovalnica Triglav.